To je to, kar je ostal. V Vlaje gremo, a ne v Novo mesto. Pozdravljeni v drugi epizodi Vrnitev odpisanega. V prejšnji ste videli, kako smo razstavili kombi na prafaktorje. Danes pa je na potezi peščeni kralj, Peter Poles. Ne vem, stari. To je to, kar je ostal. Torej, danes pride Pero, bo odpelal tisto, kar smo mi naredili z bulija na peskanje, da se počivino očist, da vidimo, kaj bomo res lahko uporabili. Mi bomo pa ta čas zvarili mizo skupaj, na kateri bomo pol bulija sestavili. Tlele, ki prije prva prema, bomo imeli prišraufano mizo na tiste točke. Okay. Tega prije zadnja prema, bomo imeli mizo prišraufano pa v zadi, pri zadnji vezni steni, pa spodi. Vmes bojo pa suporti, ki nam bojo določili točne točke. Poli salama, pingo sok, klasične žemljce, pa tist, kar se rabi za delo, ne? Sedviči so tam, pleh je tam, tist, kar je za peskati, vse tam. Bo pa sam ključe, dej. Lekaj, zelene, rdeče ali... Kjer už mi vtiš? Ali oranžne, še meni. V Vlaje gremo, a ne v Novo mesto. Vaš cilj je na desni. Tu ste cigani? Železo nabirate? Dobro. Na Dolenskem ste. Zdaj izražajo svoje navdušenje na več načinov. Kaj če bi mi tebe oblekli v skafander, pa še malo peska? Zelo pomemben kos avta smo Perotu zaupali. Upamo na najboljše. Slovk je zvaril. Ne zna nekaj. Ne vem, če se folk spomne, kva smo dali tlele noter, ampak to je čist drug del. Dobar, ne? Stari, profesor. Ne vem zakaj, ne vem kako, smo šli v Novo mesto, je velik pejska, daj koliko je pejska, poznam le koliko je pejska, le. Ma mi smo šli pejskat v Novo mesto, super je bilo. Fajn smo naredili, v vod smo postavili, zdaj fanti upam, da ga bo izpeskal do konca, verjam, da ga bo in jaz verjam tudi, da bo Beer Bully vedel, koliko smo mi naredili za njega in da bo potem z enako mero vračal, tako da. Srečno špehar, gremo do konca. Na zdravje. Živeli. Opa. V tretji oddaji nas čaka osnovna zaščita speskanih delov in prvo varjenje. V delavnico nam bo prišel na pomoč možak s filmskim nasmeškom, Komotar Minuta. Naroči se na nove oddaje. Klikni subscribe za Cirila s Švas Mašino.